Neka dva moška sta bila bolj starejša, tako nekih 50 let, sta jo zagrabila za roko pa začela leteti z njo. Vleč sta jo začela. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljam vlogu, kaj dogaja ljudi, dobro jutro, dober dan. Tu se že kuha kosilo. Ampak še je jutro, ker zdaj bomo mi hitro šibnali. Sančola gre v Celje na tripalnice in ja, se bomo malo prej napapca, da bomo šli malo na daljšo pot. Ni tako zdaj tako davč, ne, ampak je. V glavnem, ste si že vzeli svojo majico na kikifamily.shop, zdaj imamo otroške majice. Hudo ste čakali na to otroške majice od 3 leta naprej. Lahko jo vzameš, poglej kake so, 3 različne barve, tako sem rekel. Vam pa dam eno dobro idejo. Če poznate koga, ko gleda Kiki Family, pa se mu bliža rojsten dan, vete kaj naročit? Kiki Family, kratke rokave. Daj se to dodarilo, vrjavit. Gremo metat tu na tote obročke, gremo metat. Vrži, pokaži kak se vrže. Vidimo, zalijamo. Škor mu je ratalo. Blizu. Lezaj, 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 lezaj. Še eno. Aha, boš ti vrgo. Bravo. Tak, pa sem ostal brez sanje. Zdaj sem jo pelil, tule smo v Celje. Sem jo pelil na tripalnice. Zdaj bo Kiki lepo sameval eno uro pa pol v avti. Mama, mi dva za vas pripravljamo eno tako juicy zgodbo. Kaj se nama je zgodilo na morji, ko smo še bila brez otrok. Takrat, ko smo se spoznala. Samo malo, da sanja prije, pa vam takoj povema. Takle, Sanče, že prišla nazaj. Lejte, kakve lepe palnice ima. Ti palnice. Kao, že se ti tudi tako sveti, ko ti je tako vročo. Ja, danes je full stopin, mislim, da je že 28 skor, da. Mašoba se kuj tupi. Bogem, moja si še ni začela, ampak upam na sebe. Zdaj pa mama zapovedati eno tako zgodbo nevarno. Se nama je zgodila, ko sva šla midva na morje. 3 mesece smo bila skupaj, se nama je to zgodilo. En mesec. Ali celo tako. Nadaljujemo zgodbo doma, ker zdaj mi je vročo, mi dliži teče na tvoj, umiram, zdaj bomo prijemo domov, nadaljujemo zgodbo, evo. Evo, in sma doma, v bistvu, jaz sem zdaj prišel gor na hladno, Sančova še zuna igra z Lukasom pa Liamom, jaz sem pa rekel, da bom dokončal toto zgodbo, kasnijo začel govoriti. Kaj je neki nauk zgodbe, da prej povem, prej ko začnem? Zdaj se začenjajo kao bolj male zabave, korona se že počasi gre v stran, začeli se bojo veliki parti in da vam jaz delim eno neprijetno izkušnjo, kaj se je nama naredilo takrat na morji, ko smo bila bolj mlada še pred otrokami, nora, sama sma šla na morje, kar je okej, če greš z punce, veš kaj, mislim pa tako je to, samo na večje partije, tako je zrče, ni glih pametno, boljši je iti v večjih grupah, ko pa tako, kak sma Mila naredila. Sama sma šla, svete, kak so mladi, greš na vsaki parti, greš alkohol pune, tega ne preporočam, dobro, če ga že spiješ, ga spi, normalno, ne, da nekaj tavaš, pa si fertik. Loh, tako sma Mila šla, prvo kot prvo, v dvojeca, ni pametno. Zdaj, ko takle govorim, se mi zdi, kot da bi moja starša poslušal. Pa ne iti na partija, ne iti, ampak dobro, taj nima. Če vam povedati, ljudeki, ok, gremo v zgodbo. Prijema eno večer na parti v Zrče, mi dva lepo tam plešema, muzika se začne, temnice je začelo, malo prej prijema na partije, ne, da gremo malo prej spit kaj, gremo do šanka, vzememo malo pira, malo neke koktejle, smo še pila neke. Popa, ko se je stemnilo, so pa začeli prav muzika sekala na pune, uživala sma, sma se zabavala, pol pa te se le odločim, ako vidimo tam ene ljudi tam skup, ko so pili, so imeli take vulke koktejle, ne vem, literske, ali ko so imeli, ne, pač prav buče koktejlo so imeli. In smo rekli, dojo, se zima, te je Mila tisto vzela, ne, pa bomo videla, kak pa kaj to. In gremo Mila do tistega bartendera, tam mu rečemo, ja, da bi imela toti vulki koktejl, tam so bili na slikici narisani, sem rekel, pač to tega smo pokazala, ne, nekaj vulki rdeči je bil, je rekel, ja, super, mamo, pa sem rekel, ja, pa naj bo ekstra močen, kao, veš, tisto se pametnega delaš, da največ alkohola ti notri da, pa on mi reče, pa mi tako pogleda, ne, tako resno me pogleda, pa mi reče, ekstra močno, sem rekel, ja, kao ne, okej, tako gleda, pa nekaj tam pod pultom naliva alkohol, ono tisto da gor, mi dva gremo nazaj, pijama tisto alkohol, pijama, vedno bolj se nama moti, sploh ne vem, kaj se je tam dogajalo, v bistvu, no in mi spijama tisti koktejl na polovico, se zabavama, plesala smo naprej in kaj je bilo pol, po enem cajti, jaz hočem story na telefoni narediti,
začnem snemati tisto, Sanja se oddalji tak, ne vem, 2-3 metre v stran. In kaj se je zgodilo? Neka dva moška sta bila bolj starejša, tak enih 50 let, sta jo zagrabila za roko, pa začela leteti z njo. Vleč sta jo začela. Hvala Bogu, da sem jaz tisto sekundo takrat tja pogledal. Jaz skočim vmes tisto, ne vem, to je verjetno trajalo pol sekunde, sekundo največ, ampak meni se je ful tak zdelo, pune dolgo, skočim vmes, zagrabim za roko, cuknem, samo takih grdo pogledam. Ona dva se vstrašita, kao, ojojojoj, pa zginete notri v množico. Naj je ratalo, tak strah ljudi. Mi dva sma pobrala, pustila tisti koktejl, sma krat neki tam pustila, sma šla samo vunta, pa nazaj v apartma. Od takrat dalje nisma več šla na tisti parti, ne na Majminno, že tisti dan. Vse smo še samo hodila kopat. Nič več na partije. Če že greš na taki vulki množični parti, idi z večimi osebami, ne samo z dvemi, ker če ne bi jaz takrat zagledal, kaj se je zgodilo, ne vem, če bi Sanja sploh najdel v tisti množici, ne vem, kaj bi se naredilo. Živa sma, tu sma in snemamo zdaj vloge. Kiki family. Ludeki, ite pa se zabavate, samo ahčite na sebe. Ko neki stari deda, zdaj vam tule neke pridige delujem. Oglejma, uživaj pa pazi na sebe. Gremo naprej vlogirati. Takle ludeki, mi imamo samo laufarijo danes. Samo laufamo, ker smo se izmislili nekaj na stvarco. Vse na delo, gremo na morje. In kaj smo pogruntali? Kiki, Liam pa Lukas. Nimamo osebnih vrej spravnih, tak da moramo iti nazaj, se slikati za osebne, jih dati na občino na red. Da bomo lahko sploh šli na morje na 7 teden. In to moramo zdaj hitro narediti, pa testirati se za korono, pa ne vem kaj še vse. Tako da bomo lahko pol končno en teden uživali, ja tak Liam? Malo nakupujem po trgovina zele za Sančolo. Kupla si je, kaj si si kupla? Japonkece si je kupla, da bo lahko normalno po plaži hodila. Pa neko srajčko si še je vzela. Da bo doma paradirala, jel? Tako da zelo bomo mi še šla. O, ko mi je vroče v odetnih maskah, v baby centra, ki še zalijamo, rabimo kopalkice, pa ka? Šuhece, ne šuhece, sandale, vrnuca. Šiba ima še baby centra, pa... Ludeki, na te ogunli, kam smo minula prišla? Domu smo prišli, s McDonald's, kaj si januar? Zdaj samo počakamo, da dobimo hrano tule pri Wakenci. Pa šiba ma papcat. Zdaj smo naj pa dali čakati v vrsto, ker pomfri še ni spečen. Toti naši McDonald's že zdaj ima, tote slamice papirnate, to je hudič zdaj, ne? Začina dosti hitro piješ, se distopi. Ja, upam, da se ne, ne? Naj, na dieta ne zdaj vprašati, ker toliko kratko smo že rekla, da bomo šla na dieto, pa še nismo šla. Zdaj, če delamo, glih s tem zdaj delamo na poletni postavi. Nama lepa na more. Pa to je nova dihta, slamec, zato kar gre naprej. Zdaj je moj izgovor, da nismo več na dieti, zato ker je Sanja bila na Airsofti, ne? In si je švenala nogo in zdaj sem si jaz tudi našvenal nogo, ne? Tako da bom se malo pridružil naši Sančoli, da ne bo edina, ko ima našvejeno nogo. Gremo vzaj v nedeljo, 20. na morje, tako da bojo ful vredi zabavni morski vlogi. Točno vam ne moremo obljubiti, kjeri dnevi bojo, ampak bojo bolj pogosti vlogi, to sigurno, tako da. Ja, jaz že kuma čakam. Ah, ima pa dobla pomfrije. Prijazna teta prišla. Prijazna teta pomfrije. Gdje ima že mi dva ješta? Kaj smo se pa prošla? Big Mac je tako vedno, te pa dober tek. Dober tek, Sanja. Hvala. Lejte, ludeki, kam smo prišla? Mija smo prišla v... Tamo v habitat. Ja, vljamo v bunke. Fortnite! Ludeki, to sem jaz nabal. Smo domov prišli. Lejte, kaj a ti prineso Liamo. Ne vprašal, zakaj je vijolična, ker modre niso imeli. Liama smo lovili. Ču, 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 ču. Da, pištolco. Atja. Zdaj pa še Atja. Ustrelil si gledalce! Ustrelil je tudi vas! Takle zdaj še pa moramo šibat k mehaniko, da se gume zamejo, pa poslikat, kjer smo imeli majhno nesrečo, ne? Lete. Puli mamico, postrelaj mamico! Puli mami, streli! Streli! Leti! Lega hodičega! Še brateca si malo poliv. Dobro, je zdaj. Liam! Bogi! Veš, Liam. Zdaj, straši se, Lukas, veš? On je mali, se budi, veš. Ti pa nisi, ati. Čakajte malo, da si jaz nabavim eno pištolo, pa ga zalijem.
celega, ali ja? Tak da, ludeki, hvala da ste gledali današnji vlog. Evo, ne pozabiti počekirati Kiki Family majčke. Evo, lete tule vam napopam slikico Liama, ker ga nijam zravno zaradi, da bi oblekel, ker zunaj se špila, pa se igra. Tako da pogledajte si slikico, kak je lepa majčka. Idi počekirati na kikifamily.shop, vidimo se krk malo, takrat bomo že pa na mori. Tako da, svetovno bo, veselite se novih vlogov, vidimo se, ajde, čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.